Pri metodiki učenja v osnovnemu položaju sledi učenje zaviranja, zelo pomemben element za kontrolo kolesa in varnega zaustavljanja. Pri zaviranju je zelo pomembno, da zaviramo z obema zavorama, da zaviramo enakomerno in ne sunkovito. Pri zaviranju pa prenesemo naše težišče nazaj nad zadnje kolo, kar nam omogoča bolj efektivno zaviranje. Pri vaji za zaviranje lahko postavimo poligon, kot je viden v ozadju. Se pravi, učencem oziroma otrokom postavimo točke, kje naj začnejo. Pri drugi točki končajo z poganjanjem in pri tretji točki, se pravi pri tretjih oranžnih stožcih, morajo začeti z zaviranjem in se do konca koridorja primerno in varno zaustaviti. Mark, težišče bolj nazaj. Ja, Brina, popolnoma se zaustaviš, a ne do konca stožcev. Čisto do konca se zaustaviš. Pri zaviranju lahko naredimo tudi dodatno vajo, ki nam pomaga pri učenju prenosa težišča nazaj nad zadnjo gumo. Vaja primerna predvsem zato, ker se dostkrat pojavlja problem, da otroci, učenci ne prenesejo težišča dovolj nazaj in s tem ne obremenijo zadnje gume, ki rada zdrsne, kar pa seveda ni efektivno zaviranje.